Reptili niso bili dovolj močni in padec je bil neizogiben. Kljub temu pa je Kitajka prejela oceno 8,80 in se na koncu uvrstila na četrto mesto. Naslednja na vrsti je bila Bolgarka Evgenija Kuznecova, ki zadnji dve leti tekmuje za bolgarsko reprezentanco, drugače pa je bila reprezentantka Rusije. Še se skok, dvojni stegnjeni salto nazaj, dve težavnostne stopnje, sestava, izhodiščno.